Še vedno ste v družbi oddaje Klepetamo z muzikanti, danes klepetam z Miho iz ansambla Erazem. Miha, preden nadaljujeva z najinim pogovorom, se lahko malo pohvaliva, oziroma jaz bom pohvalila tebe, ker si se tako lepo spomnil in danes sabo na intervju prinesel tudi tri vaše zgoščenke, ki jih bova radodarno podelila med naše gledalce in poslušalce, ampak več o tem v zadnjem delu najine oddaje. Že prej sem te želela vprašati, mislim, da ste letos oktobra sodelovali tudi v oddaji Slovenski pozdrav, če se ne motim, kakšna je bila ta izkušnja? V bistvu dvakrat smo bili gostje te oddaje. V prvič, ko smo bili prisotni na te oddaji, smo predstavili eno našo novo skladbo. Drugič pa smo bili prisotni, ker je bila oddaja posvečena Slakovim vižem in smo v živo odpeli nek delček venčka Slakovih viž. Tako da smo mogli malo se pripraviti, smo dobili note. Naš drugi nastop je bil samo pevski, nismo nič igrali. In moram reči, da je bilo zelo lepo, ker v tej oddaji je veliko muzikantov, vedno je veliko glasbenih gostov in potem se malo družimo. Se veste, med snemanjem je ogromno časa, veliko se čaka in je bilo tak družaben dogodek za naš ansambel. Lahko mogoče v bližnji prihodnosti pričakujemo kakšno glasbeno sodelovanje še s kakšno drugo skupino, zasedbo, ansamblom? Ja, zagotovo. Trenutno nimamo tega nič v planu, ker trenutno predstavljamo našo novo pesem, ampak zagotovo, če se nam porodi kakšna dobra ideja, bomo zagotovo koga poklicali in da bomo naredili kakšen dober komad skupaj. No, sicer so že prej omenila, lansko leto je išla vaša tretja zgoščenka. Če mogoče misli usmeriva malo v prihodnost, se kakšno obeta tudi v prihodnjem letu, torej v letu 2015? Tega mogoče ne bi znal še napovedati, ampak zagotovo mi delamo na tem, da pišemo nove pesmi, jih snemamo, predstavljamo in ko bo se teh pesmi nekako ne bralo dovolj za cel CD, bo zagotovo išla, ne morem pa reči, da bo to leta 2015, mogoče pa bo. Že prej sva povedala, da imate člani ansambla Erazem, seveda potem tudi še družine, ki vas definitivno morajo podpirati na vaši glasbeni poti, ker drugače to seveda vsi vemo, da ne gre, oziroma je prisotne veliko nejevolje, pa me zanima, kako usklajujete to družinsko življenje s profesionalno glasbeno potjo? Zagotovo mora biti doma podpora in treba je razumeti, kako poteka vsak dan nekega glasbenika, muzikanta. In če je dobra usklajenost in organiziranost in če obstaja razumevanje z obeh strani, potem ni nobenih težav. Če pa tega razumevanja ni, potem pa težave so. To se pravi, treba je veliko ljubezni in razumevanja. In potrpežljivosti. In potrpežljivosti in skladbo Tvoje ljubezen si bomo mi privoščili tudi v nadaljevanju oddaje Klepetamo z muzikanti, potem pa vabljeni, da prisluhnete še zadnjemu delu naše oddaje, v kateri, kot že obljubljeno, podelimo tudi tri zgoščenke. Ostanite z nami.